Gaudeam usigitur, juvenes dum sumus. Gaudeam usigitur, juvenes dum sumus. Postjucundam juventutem, postmodistam senectutem, nos habibit humus, nos habibit humus. Vivat academia, vivant professores, vivat academia, vivant professores. Vivat membrum quodlibet, vivat membra quelibet, semper sindi in flore, semper sindi in flore. Dobrodošli na slavnostni podelitvi diplom novim doktorjem znanosti in strokovnim magistrom ter razglasitvi novih rednih profesorjev Mednarodne podiplomske šole Jožefa Štefana. Prosim predsednika šole, akademika profesorja Vita Turka, za uvodni pozdrav. Spoštovani doktoranti, magistranti, mentori ter vsi ostali virtualno prisotni. Letošnja decembrska podelitev diplom doktorantom in magistrantom, ki ste zaključili študij na naši Mednarodni podiplomski šoli Jožefa Štefana, poteka na način, ki ni tradicionalen, pač pa s pomočjo moderne tehnike. Leta omogoča, da se vidimo, pogovarjamo in ohranjamo stike, vsaj virtualno, če se že ne moremo srečati v živo zaradi omejenega števila kontaktov. Seveda pa ne more nadomestiti tistih vsakodnevnih stikov in druženj, ki smo jih bili navajeni ves čas. V letošnjem letu, od marca naprej, živimo v pogojih, ki jih do sedaj nismo poznali. Lahko rečem v dramatičnih pogojih, ki niso posledica vojne ali naravne katastrofe, pač pa novo odkritega agresivnega koronavirusa COVID-19, ki se je razširil po vseh kontinentih in nikomur ne prizanaša, kljub strogim ukrepom se še ni umiril ali pa bil poražen. Upajmo, da se bo to kmalo zgodilo s pomočjo znanosti in znanj, ki iz nje izhajajo. Tako naša mednarodna podiplomska šola, kot tudi raziskovalne institucije, v katerih se svoje delo opravljali, smo se morali prilagoditi novemu stanju. Lahko ugotovim, da smo bili pri tem vsi skupaj uspešni. Uspešni tudi zato, ker se vpisujete na našo šolo praviloma odlični mladi podiplomci. Zato vi, današnji slavljenci, kot tudi vaši mentori in vsi, ki so omogočili, da delo teklo kolikor toliko normalno, zaslužite iskreno zahvalo. Lahko ste ponosni na svoje dosežke v takih nenavadnih okoliščinah. Danes je naša MPŠ uveljavljena v domačem in mednarodnem prostoru. To prepoznavnost je tudi dosegla z vašimi dosežki na znanstveno-raziskovalnem področju s številnimi kvalitetnimi objavami, patenti in povezanimi z uglednimi raziskovalnimi institucijami v mednarodnem prostoru. Verjetno se boste strinjali, da ste bili deležni vse podpore s strani vaših mentorjev in raziskovalnih institucij, na katerih so bile raziskave izvedene. Pri tem ste imeli na voljo najboljšo opremo, ki nam je bila na razpolago, tudi v centrih odličnosti in ki so nam omogočale finančne možnosti. Na tem mestu se moram še posebej zahvaliti Inštitutu Jožef Štefan, v katerem deluje naše MPŠ, pa tudi Nacionalnemu inštitutu za biologijo ter Inštitutu za kovinske materiale in tehnologije. Že navedba teh institucij jasno kaže na interdisciplinarno naravnanost, pa tudi odličnost nam ni tuja. Kljub temu, da je danes dan praznovanja vaših dosežkov, pa ne more mimo dejstva, da bi politiki, ki vodijo državo, morali bolj skrbeti za podporo znanosti. Enako velja tudi za gospodarstvo, ki bi tudi moralo več vlagati v svoj razvoj. Seveda so tudi izjeme,
ki se zavedajo, da brez vlaganj znanost ni napredka. Žal pa je v celoti gledano stanje tako, da zaostajamo za mnogimi, pred katerimi smo bili krepko ob osamosvojitvi pred 30 leti. Ravno situacija s COVID-19 so izkoristile mnoge države za krepka dodatna vlaganja v znanost in razvoj. Pri nas žal tega še ne čutimo. Ob koncu želim vsem današnjim slavljencem, da se spomnite naše mednarodne podiplomske šole, v kateri ste preživeli mnoge lepe in nepozabne trenutke. Ohranite stike in vedno boste dobrodošli. Obenem izkoriščam priliko, da vam vsem zaželim srečno, zdravo in uspešno novo leto. Enako tudi uspehov, kjerkoli se boste znašli. Hvala lepa. Sledi promocija novih doktoric in doktorjev znanosti. Doktorant Aleksander Matavž, prosim mentorja, profesorja Vida Bobnarja, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki doktoranda. Dr. Aleksander Matavž je v času svojega raziskovalnega usposabljanja preučeval brizgalno tiskanje tankih oksidnih struktur na različne podlage za uporabo v natisnjeni elektroniki. Osredotočil se je na reševanje težav pri omakanju in sušenju struktur v procesu tiskanja raztopin na trdne in neporozne površine. Na osnovi ugotovitev je razvil učinkovit proces tiskanja, ki omogoča konformen nanos plastikovinskih oksidov z izbranimi dimenzijami, obliko, debelino in zaporedjem. Za potrditev koncepta je izdelal feroelektrične tankoplastne kondenzatorje, sestavljene izključno iz natisnjenih oksidnih plasti. Slednji izkazujejo odličen funkcijski odziv in potrjujejo zrelost tehnologije za izdelavo sodobnih elektronskih komponent. Rezultati njegovega dela so objavljeni v 7 izvirnih znanstvenih člankih, sam je prvi avtor 6, je pa tudi prvi avtor preglednega članka o brizgalnem tiskanju funkcionalnih nanostruktur ter ene mednarodne patentne prijave. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti doktorja znanosti, vas prosim, da promovirate doktoranda Aleksandra Matavža. Spoštovani Aleksander Matavž, veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za doktorja znanosti. Doktorant Andraž Bradeško, prosim mentorja, profesorja Tadeja Rojaca, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki doktoranda. Andraž Bradeško je v času doktorskega študija proučeval možnost uporabe elektrokaloričnega pojava v hladilni napravi s kaskadno zloženimi večkofačijskimi ročicami, izdelanimi iz keramike svinčevega magnezija in jopata svinčevega titanata. Z numeričnim modeliranjem je najprej dokazal, da je naprava zmožna povečati temperaturne spremembe skladno število ročic v kaskadi. Serijo keramičnih sestavov v omenjenem sistemu je sistematično karakteriziral iz vidika vseh lastnosti, ki so pomembne za delovanje naprave, ter tako določil optimalno sestavo. Nadalje proučeval stabilnost elektrokaloričnega odziva optimalne keramične sestave pod konstantnim električnim vzbujanjem, predvidenim v napravi. Z razkritjem kompleksnih mehanizmov, ki vodijo do degradacije elektrokaloričnega odziva med ciklanjem, je določil smernice za stabilno delovanje materiala. Karakterizacija izdelane hladilne naprave je rezultate numeričnega modela potrdila, hkrati pa pokazala, da so za učinkovito hlajenje ključnega pomena termični kontakti med ročicami. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti doktorja znanosti, vas prosim, da promovirate doktoranda Andraža Bradeška. Spoštovani Andraž Bradeško, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za doktorja znanosti. Doktorantka Eva Jarc Jovičič, prosim mentorja, docenta Tonija Petana, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki doktorantke. Eva Jarc Jovičič je svoje raziskovalno delo posvetila vlogi lipidnih kapljic pri raku. To so nedavno priznani organeli, katerih primarna vloga je skladiščenje in razporejanje maščob v celici. Ključni so za sintezo celičnih membran in pridobivanje energije, njihovo prekomerno kopičenje v različnih tkivih pa je značilno za najbolj pereče bolezni zahodnega sveta, kot sta diabetes in rak.
Kandidatka je preučila hipotezo, da je kopičenje lipidnih kapljic v rakavih celicah eden izmed ključnih mehanizmov, ki omogoča njihovo odpornost na stres in s tem pripomore k napredovanju raka. Pokazala je, da lipidne kapljice ščitijo rakave celice pred stresom pomankanja hranil, sodelujejo pri obrambi celic pred presežnimi količinami maščobnih kislin in delujejo kot platforma za sintezo vnetnih signalnih molekul. Njene raziskave kažejo na pomembne povezave med presnovo lipidov, vnetnimi procesi in razvojem raka in razkrivajo nove molekulske tarče, ki so potencialno zanimive za razvoj zdravil. Še posebej me veseli, da so njeni raziskovalni in pregledni članki zelo dobro sprejeti na mednarodnem področju in že dosegajo nadpovprečno citiranost, ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti doktorice znanosti, vas prosim, da promovirate doktorantko Evo Jarc-Jovičič. Spoštovana Eva Jarc-Jovičič, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za doktorico znanosti. Doktorantka Špela Trafela, prosim mentorico, profesorico Kristino Žužek-Rožman, da se z nami navzoče z raziskovalnimi dosežki doktorantke. Spoštovani, v veselje in čast mi je predstaviti raziskovalno delo dr. Špele Trafela, ki je temeljilo na razvoju koncepta elektrokemijskega senzorja za toksični formaldehid. Slednji je uporaben za analizo tekočin ter tako predstavlja nov, hiter in terenski pristop, ki ni omejen s dragimi laboratorijskimi metodami. Doktorantka je tekom dela pripravila receptorske elemente v različnih dimenzijah, dvorazsežne tanke plasti ter enorazsežne nanožice, katerih sestava je temeljila na kovinskem niklju. Skozi obsežno, teoretično, kot tudi eksperimentalno študijo je ugotovila, da sta za visoko katalitično učinkovitost in nizke meje detekcije odločili tako kemijska kot kristalna struktura nikljive plasti. Na premeno v aktiven redoxpal, nikel hidroksid, nikel oksid hidroksid, pa je mogoče na osnovi slednjega vplivati z nadaljno elektrokemijsko modifikacijo v alkalnem mediju. Tako je dosegla zelo nizke meje detekcije, s čimer je presegla vse do sedaj objavljene literaturne podatke, ki so temeljili na podobnih sistemih. Nadalje je tudi pokazala, da je mogoče nikljeve nanožice inkorporirati v sitotiskane elektrode ter tako naredila korak napram bodočim aplikacijam, ki jih trenutno skupaj razvijamo na odseku. Svoje raziskovalno delo je objavila v treh člankih v revijah s faktorjem vpliva na čest. Vsekakor pa bi še rada izpostavila, da je kandidatka za svoje doktorsko raziskovalno delo prejela prestižno nacionalno štipendijo programa L'Oréal UNESCO za ženske v znanosti za leto 2020. Tako mislim, da so več kot izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti doktorice znanosti. Zato vas prosim, da promovirate doktorantko Špelo Trafela. Za kar je seveda iz srca čestitam, lepo jo pozdravljam, vam pa se zahvaljujem za pozornost. Hvala lepa. Spoštovana Špela Trafela, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za doktorico znanosti. Doktorant Jernej Čamernik, prosim mentorja, profesorja Jana Babiča, da se z nami navzoče z raziskovalnimi dosežki doktoranda. Dr. Jernej Čamernik se je pri svojem raziskovalnem delu osredotočil na pomembno temo v robotiki in pri razumevanju gibanja človeka. Obravnaval je vlogo kontaktov z okoljem, nagibanje človeka in učenje novih motoričnih spretnosti. Velika večina dosedanjih raziskav obravnava to vprašanje v omejenem kontekstu planarnih kontaktov stopal. Dr. Jernej Čamernik pa je razvil inovativni metodološki pristop obravnave kontaktov v trirazsežnem prostoru. To mu je omogočilo analizo gibalnega učenja tudi v primerih, ko so v kontaktu z okoljem ostali deli človekovega ali robotovega telesa. Ugotovil je, kako kontakti vplivajo na nadzor in prilagajanje človekove drže in ravnotežje v nestabilnem okolju. Primerjal je, kako različne konfiguracije kontaktov vplivajo na stabilnost človeka in na podlagi dinamičnega modela dokazal njihov vpliv na energetsko učinkovitost gibanja.
Pomemben raziskovalni rezultat je spoznanje o prioritetah gibalnega programa človeka, ki jasno kaže na to, da človek kljub ravnotežni nestabilnosti prilagaja svoje gibanje glede na cilj naloge, ki jo opravlja. Izsledke svojega dela je objavil v 5 znanstvenih člankih z visokim faktorjem vpliva na področju. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti doktorja znanosti, vas prosim, da promovirate doktoranda Jerneja Čamernika. Spoštovani Jernej Čamernik, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za doktorja znanosti. Doktorantka Ajda Trdin, prosim mentorico, profesorico Mileno Horvat, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki doktorantke. Ajda Trdin se je v svojem raziskovalnem delu dotaknila obsežnega raziskovalnega področja prenatalnega nevrološkega razvoja v povezavi z izpostavljenostjo nizkim odmerkom različnih kemijskih oblik živega srebra preko materine prehrane in amalgamskih zobnih zalivk. Ugotovila je, da je spremljanje posameznih kemijskih oblik živega srebra v krvi nosečnic in novorojencev ključnega pomena za dobro oceno povezav med izpostavljenostjo živemu srebru in njegovimi učinki na zdravje oziroma nevrofiziološki razvoj. Prav tako je ocenila, da je mekoni pomemben bioznačevalec prenatalne izpostavljenosti organskemu in elementarnemu živemu srebru. Z vidika genetske občutljivosti se je usmerila na polimorfizme apolipoproteina E in ocenila, da je vpliv alele Y4 na povečano občutljivo za negativne učinke živega srebra v prenatalnem obdobju lahko zmanjšan ob materini ustrezni preskrbi s prehranskim selenom. Delo je objavila v 4 znanstvenih člankih z visokim faktorjem vpliva na področju. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti doktorice znanosti, vas prosim, da promovirate doktorantko Ajdo Trdin. Spoštovana Ajda Trdin, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za doktorico znanosti. Doktorant Vito Janko, prosim mentorja, doktorja Mitja Luštreka, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki doktoranda. Vito Janko raziskuje prepoznavanje konteksta s pomočjo prenosnih senzorskih naprav, kot so pametni telefoni in zapestnice. Kontekst lahko pomeni različna stanja uporabnika, naprimer telesno aktivnost ali razpoloženje, katerih prepoznava omogoča inteligentne uporabniku prilagojene storitve. Glavni problem, ki ga je Vito obravnaval v svojem doktoratu, je energijska učinkovitost prepoznavanja konteksta. To je dosegel z dinamičnim prilagajanjem senzorskih nastavitev tako trenutnemu kontekstu, kot tudi samim senzorskim odčitkom. Njegove metode je brez domenskega znanja mogoče uporabiti za vsak problem prepoznavanja konteksta, za katerega imamo na voljo ustrezne podatke. V disertaciji je tudi pokazal, da so primerljive ali boljše od obstoječih. Na temo disertacije je objavil 3 članke v revijah s faktorjem vpliva, poleg tega pa je avtor lepega števila drugih kakovostnih objav. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti doktorja znanosti, vas prosim, da promovirate doktoranda Vita Janka. Spoštovani Vito Janko, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za doktorja znanosti. Doktorantka Zorica Latinović, prosim mentorja, profesorja Igorja Križaja, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki doktorantke. Bolezni srca in ožilja so vodilni vzrok smrti v svetu, zato se intenzivno išče, raziskuje in razvija nove učinkovine za njihovo zdravljenje. Strupi viperitnih kač so še posebno bogati s proteini, ki vplivajo na starjevanje krvi, zato predstavlja odličen vir naravnih spojin za razvoj zdravil v te namene. Dr. Zorica Latinović je v svojem doktorskem delu temeljito raziskala in opisala strupa modrasa in gada, najbolj strupene in najbolj razširjene evropske kače.
Medicinsko najbolj obetavna odkritja, pri katerih je sodelovala, so tri. Prvo, opis metaloproteinaze, ki specifičnim razgrajevanjem alfa verige fibrinogena obeta razvoj novega sredstva za defibrinogenacijo krvi. Drugo, analiza serinske proteinaze, ki z aktivacijo faktorjev strjevanja krvi 5 in 10 močno spodbudi nastanek krvnega strdka in je zato zelo primerna za razvoj lokalnega zdravila proti hemofiliji. In tretje, najbolj pomembno odkritje in podroben opis beljakovine homologa serinske proteinaze, ki zavira koagulacijo krvi na popolnoma originalen način. Struktura te molekule zato predstavlja odličen model za razvoj nove generacije varnih antikoagulantov, ki jih medicina pogreša. Svoje rezultate je doktorantka objavila v kar 7 znanstvenih člankih z večinoma visokim faktorjem vpliva. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti doktorice znanosti, vas prosim, da promovirate doktorantko Zorico Latinović. Spoštovana Zorica Latinović, veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za doktorico znanosti. Doktorantka Andreja Bratovž, po pooblastilu mentorice, profesorice Olge Vasiljeve, se znanjem navzoče z raziskovalnimi dosežki doktorantke. Andreja Bratovž je v svoji disertaciji pripravila D61C mutanto stefina A, katero je potem lahko z reakcijo med maleimidom in tiolno skupino cisteina uporabila za konjugacijo liposoma. Z merjenjem inhibitorne aktivnosti je pokazala, da mutacija D61C ne vpliva na inhibitorno aktivnost, ter da tudi sama konjugacija ne spremeni intenzitete vezave stefina A na katepsine. Lizosome s konjugiranim stefinom A je kandidatka vbrizgala v model miši z ortopično presajenim tumorjem mlečne žleze. Fluorescentni imaging je pokazal signifikantno povečano fluorescenco v tumorju miši tretirane s konjugiranim liposomi v primerjavi z liposomi brez konjugacije. Pokazala je tudi, da tretma miši Z64, ki je splošni inhibitor cisteinskih proteaz, izniči označevanje tumorja. V drugem delu svojega doktorskega dela je kandidatka na celičnem modelu pokazala, da aluminijevi nanodelci znižajo proliferacijo in viabilnost rakastih celičnih linij, da pa ne vplivajo na permeabilnost lizosomov ter na izvencelični pH. Pri tem je bil učinek alohena primerljiv z učinki drugih vrst aluminijevih nanodelcev. Andreja Bratovž je svoje delo objavila kot prva avtorica v reviji Biošemija. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti doktorice znanosti, vas prosim, da promovirate doktorantko Andreja Bratovž. Spoštovana Andreja Bratovž, veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za doktorico znanosti. Doktorant Jože Luzar, prosim mentorja, profesorja Janeza Dolinška, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki doktoranda. Gospod Jože Luzar je svoje raziskovalno delo usmeril v razvoj novih injekcijskih malt na osnovi apna, cementa in kemijskih ter mineralnih dodatkov, kot so superplastifikator, kamena moka, ultralahko polnilo in ekspanzivni dodatek. Injekcijske malte so primerne za obnovo in utrjevanje zidov historičnih zgradb in dekorativnih ometov. Pri raziskavah je uporabil NMR relaksometrijo in z njo določil časovni potek strjevanja injekcijskih malt v primerjavi z odgovarjajočimi cementnimi pastami kot kontrolnimi vzorci. Raziska je vpliv različnih trdnostnih razredov cementnih dodatkov na potek strjevanja malt in s tlačnimi testi določil tlačno trdnost injekcijskih malt v primerjavi z odgovarjajočimi cementnimi pastami. S vsem mikroskopijo je določil mikrostrukturo, mikrorazpoke in kapilarno poroznost zlomljenih površin injekcijskih malt. Delo je objavil v 2 znanstvenih člankih z visokim faktorjem vpliva.
Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti doktorja znanosti, vas prosim, da promovirate doktoranda Jožeta Luzarja. Spoštovani Jože Luzar, veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za doktorja znanosti. Doktorantka Katarina Hočevar, po pooblastilu mentorja, profesorja Borisa Turka, se znanjam navzoče z raziskovalnimi dosežki doktorantke. V okviru svojega doktorskega dela se je Katarina Hočevar ukvarjala s proučevanjem vloge katepsina L pri aktivaciji komplementnega sistema na površini tumorskih celic. Ugotovila je, da encim pomembno zniža aktivacijo komplementa preko klasične poti in da je glavna tarčna molekula v tej kaskadi C1Q. Z nadaljnimi eksperimenti je bilo pokazano, da je vezavni partner C1Q adhezijska molekula CD44 in da je shedding le-te tisti korak, zaradi katerega je aktivacija komplementa zmanjšana. S tem je bil predstavljen nov način obrambe tumorskih celic pred imunskim sistemom. V drugem delu disertacije se je ukvarjala z gingipaini, cisteinskimi proteazami bakterijskega izvora, ki jih izločajo patogene bakterije Porphyromonas gingivalis, povzročiteljice parodontalne bolezni. Ugotovila je, da gingipaini cepijo predvsem adhezijske molekule, pri čemer je shedding le prvi korak v procesu razgradnje. Obsežnost sheddinga oziroma razgradnje je odvisna od koncentracije gingipainov, kar je povezano z napredovanjem bolezni. V začetni fazi parodontalne bolezni je gingipaino in bakterij P. gingivalis v ustni votlini malo, zato je tudi cepitev zunaj celičnih substratov malo in shedding lahko opazimo. Ko pa se bolezen razvije dalje in je koncentracija gingipainov višja, prevlada nespecifična razgradnja membranskih proteinov. Na ta način gingipaini onesposobijo imunski sistem, spremenijo regulatorne in signalizacijske poti ter verjetno sprožijo anoikis, programirano celično smrt gostiteljskih epitelijskih celic, ki je posledica izgube stika s sosednjimi celicami. Posebno slednja ima verjetno velik pomen, saj je bila večina identificiranih substratov gingipainov ravno adhezijskih molekul. Hkrati pa je eden izmed glavnih simptomov in posledica parodontalne bolezni ravno razgradnja dlesničnega tkiva, ki je v veliki meri lahko posledica anoikisa. Svoje rezultate je Katarina Hočevar skupaj s sodelavci objavila kot prva avtorica v dveh znanstvenih člankih. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti doktorice znanosti, vas prosim, da promovirate doktorantko Katarino Hočevar. Spoštovana Katarina Hočevar, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za doktorico znanosti. Doktorantka Marta Jagodic, prosim mentorico, profesorico Mileno Horvat, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki doktorantke. Doktorsko delo Marte Jagodic Hudopevnik spada na področje okolja in zdravja ljudi. Prvi del njenega dela je bil namenjen statistični analizi podatkov, pridobljenih v epidemioloških študijah in programu humanega biomonitoringa, ki povezujejo izpostavljenost tropenim kovinam oziroma prehranjenost z esencialnimi elementi s porodno težo otroka. V drugem delu pa je razvila metodo za merjenje razmerja izotopov ogljika v posameznih maščobnih kislinah v materinem mleku, kar je pomembno v smislu ugotavljanja izvora maščobnih kislin in virov onesnažil pri humani populaciji. To metodo je uporabila v programu humanega biomonitoringa in pokazala, da so podatki o prehranjenosti z maščobnimi kislinami ključnega pomena pri interpretaciji povezav med izpostavljenostjo tropenim kovinam oziroma polkovinam in zdravstvenih izidov. V času doktorskega dela je bila doktorantka avtorica in soavtorica 14 objav, od tega je bila prva avtorica v 3 objavah. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti doktorice znanosti, vas prosim, da promovirate doktorantko Marto Jagodic Hudopevnik.
Spoštovana Marta Jagodic, veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za doktorico znanosti. Doktorantka Doris Potočnik, prosim mentorico, profesorico Niveso Grinc, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki doktorantke. Doktorska disertacija dr. Doris Potočnik se osredotoča na vpeljavo in validacijo specifičnih metod, kot so uporaba stabilnih izotopov lahkih bioelementov, elementna sestava, maščobno-kislinska sestava ter PCR v realnem času za določenje pristnosti in geografskega porekla mleka in mlečnih izdelkov. Del raziskav je posvetila metrološki podpori, kjer velja omeniti razvoj in karakterizacijo referenčnega materiala rastlinskega in živalskega izvora pri določeni izotopske sestave lahkih elementov. Praktična uporaba vpeljanih metod skupaj s statističnimi modeli je pokazala, da je mogoče ločevanje slovenskega mleka glede na vrsto mleka, leto, letni čas in območje proizvodnje. Izotopska sestava ogljika posameznih maščobnih kislin pa se je izkazala kot bolj primerna metoda za proučevanje procesov presnove v prežvekovalcih kot določene izvora mleka. Nadalje je ugotovila, da PCR v realnem času predstavlja hitro, robustno in občutljivo metodo za identifikacijo potvorb ovčjih in kozjih sirov s primesjo kravjega mleka. Inovativni pristopi in metode, ki jih je Doris razvila in uporabila v svoji doktorski disertaciji, imajo tudi aplikativno vrednost in bodo v pomoč vladnim organom in ostalim deležnikom pri vzpostavitvi ustreznega sistema sledljivosti živil. Njena bibliografija šteje 17 publikacij objavljenih v znanstvenih revijah s faktorjem vpliva, od katerih jih 6 predstavlja sestavni del doktorata. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti doktorice znanosti, vas prosim, da promovirate doktorantko Doris Potočnik. Spoštovana Doris Potočnik, veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za doktorico znanosti. Doktorant Hugo Mercier, prosim mentorico, profesorica Danijela Kuščak-Hrovatin, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki doktoranda. Hugo Mercier did his doctoral thesis at the two institutions. Jožef Stefan International Postgraduate School in Slovenia and University of Tours from France. In his thesis he explored piezoelectric energy harvesters for providing battery-less power source for low energy consumption devices. He prepared functional layers from environmental benign piezoelectrics based on sodium-potassium niobate using electrophoretic deposition and sintering. For processing biomorph structure on flexible substrate, he designed a special setup and developed advanced deposition procedure. By optimizing the processing conditions, he prepared thick layers with homogeneous microstructure and electromechanical properties suitable for harvesters. By the numerical modeling, he predicted that the porosity in the piezoelectrics impacted the harvester's performances in transversal mode. He concluded that the layers with relative density of about 85% are appropriate for off-resonance operating conditions. He published 6 scientific papers, among them 2 as a first author in the journals with the highest impact factors in the domain of ceramics, and presented his research work at 5 international scientific meetings. As all conditions have been met, I kindly ask you to confer the doctorate to Hugo Mercier. Spoštovani Hugo Mercier, veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za doktorja znanosti. Doktorantka Dafina Kikaj, prosim mentorico, profesorica Janjo Vavpotič, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki doktorantke.
Dr. Dafina Kikai has used radon as a tracer for atmospheric mixing state, so-called atmospheric stability, one of the largest factors influencing air pollution variability. Based on continuous measurements of radon concentration, she has provided a novel and consistent tool to account for both diurnal and synoptic timescale changes in the atmospheric mixing state of complex trays of Ljubljana Basin and Vipava Valley. Her results have shown that radon-based stability classification can consistently distinguish between subtle changes in atmospheric mixing state at the two observation sites with strongly contrasting topographic settings. It is expected that this technique will be a powerful tool for improved assessment of pollution mitigation measures. She published her research in 6 scientific papers. As all conditions have been met, I kindly ask you to confer the doctorate to Dafina Kikai. Spoštovana Dafina Kikai, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za doktorico znanosti. Doktorant Matic Bergant, prosim mentorja, profesorja Janeza Ščančarja, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki doktoranda. Matic Bergant je v prvem delu svojega raziskovalnega dela razvil zanesljivo in občutljivo analizno metodo za določitev strupenih polibromiranih difenilietrov v vzorcih človeškega seruma. Metoda temelji na kromatografski ločbi s plinsko kromatografijo, detekciji z masno spektrometrijo z induktivno sklopljeno plazmo in kvantifikaciji s tehniko izotopskega ričenja. Uporabil jo je za določitve koncentracije polibromiranih difenilietrov v vzorcih seruma slovenske populacije in ugotovil, da so vsebnosti polibromiranih difenilietrov v njih nizke, primerljive s tistimi, ki so v literaturi poročane za večino ostalih evropskih držav. V nadaljevanju raziskav je preučil kinetiko interakcij strupenega 6-valentnega in esencialnega 3-valentnega kroma v človeškem serumu in v njem določil koncentracije posameznih kromovih zvrsti na fizioloških koncentracijskih nivojih. V ta namen je razvil novo analizno metodo, ki temelji na monolitni tekočinski kromatografiji in masni spektrometriji z induktivno sklopljeno plazmo. Kinetiko interakcij 6-valentnega in 3-valentnega kroma v serumu je v različnih časovnih intervalih spremljal 48 ur potem, ko je vzorcem dodal obogatene stabilne izotopske sledilce 3-valentnega kroma 53 in 6-valentnega kroma 50. Pokazal je, da se 3-valentni krom 53 hitro veže na serumsko beljakovino transferin, medtem ko je redukcija 6-valentnega kroma 50 počasna. Raziskovalno delo Matica Berganta je bilo zelo zahtevno, brez vnaprejšnjih zagotovil za uspeh. Dela se je lotil odgovorno, sistematično, samostojno in z veliko mero inovativnosti. V času doktorskega študija je objavil 3 znanstvene članke, 2 z visokim faktorjem vpliva na območju. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti doktorja znanosti, vas prosim, da promovirate doktoranda Matica Berganta. Spoštovani Matic Bergant, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za doktorja znanosti. Doktorant Bojan Ambrožič, prosim mentorja, profesorja Saša Šturma, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki doktoranda. Dr. Bojan Ambrožič se je v svojem raziskovalnem delu posvečal razvoju in implementaciji tehnike in situ sinteze in rasti nanodelcev v tekočinski celici presevnega elektronskega mikroskopa, ki omogoča neposredno opazovanje nukleacijskih procesov, to je rasti in raztapljanja v kombinaciji s hkratnim opazovanjem tako morfologije kot strukturnih in kemičnih sprememb nanodelcev v realnem času in z nanometrsko ločljivostjo.
Vpliv radiolize na kinetiko nastajanja nanodelcev v vodnih raztopinah znotraj tekočinske celice je določil s kinetičnim modelom radiolize, ki je bil uspešno preverjen za eksperimenti časovno odvisne rasti in raztapljanja nanodelcev zlata. V okviru raziskovalnega dela je uspešno ovrednotil še proces nukleacije itrijevih nanodelcev in elektrokemične sinteze nanodelcev železa znotraj elektrokemijske celice v presevnem elektronskem mikroskopu. Delo je objavil v dveh znanstvenih člankih z visokim faktorjem vpliva. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti doktorja znanosti, vas prosim, da promovirate doktoranda Bojana Ambrožiča. Spoštovani Bojan Ambrožič, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za doktorja znanosti. Doktorant Miha Dežman, prosim mentorja, docenta Andreja Gamsa, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki doktoranda. Dr. Miha Dežman je v svojem raziskovalnem delu preučeval široko raziskovalno področje obtelesnih robotskih mehanizmov s poudarkom na vpeljavi in uporabi pasivnih ter mehansko variabilno podajnih elementov. Z razvojem in preskušanjem pasivnega gleženskega eksoskeleta je pokazal na potrebo po možnosti hitre in energetsko učinkovite spremembe podajnosti elastičnih elementov. To je vključil nov tip kompaktnega aktuatorja s pseudolinearno navorno odmično karakteristiko, ki ga je pomenoval pseudolinearno spremenljivo ročični spremenljivo podajni aktuator. Taki aktuatori bodo osnova za prihodnje eksoskelete, kar nakazuje razviti mehanizem za zgornje okončine. Delo je objavil v dveh člankih s faktorjem vpliva ter na več priznanih mednarodnih konferencah. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti doktorja znanosti, vas prosim, da promovirate doktoranda Miho Dežmana. Spoštovani Miha Dežman, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za doktorja znanosti. Doktorantka Klara Herzog, prosim mentorico, profesorico Metko Filipič, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki doktorantke. Pozdravljeni. Dr. Klara Herzog se je v svojem doktorskem delu sredotočila na proučevanje toksičnih in genotoksičnih učinkov ter mehanizmov delovanja dveh skupin okoljskih onesnažil, to so cianobakterijskih toksinov, ki so naravnega izvora, in bisfenolov, ki so antropogenega izvora. Obe skupini teh onesnažil sta v okolju pogosto prisotni hkrati, zaradi tega je posebno pozornost osredotočila na genotoksične in toksične učinke zmesi teh onesnažil. Pri svojem delu je uporabila najsodobnejše toksikološke metode v povezavi s toksikogenomskimi analizami izražanja gena, uporabila pa je tudi tridimenzionalni celični model, ki smo ga nedavno razvili na našem oddelku. Najpomembnejše nove ugotovitve njenih raziskav so, da so nekateri mikrogenini, to so cianobakterijski toksini, genotoksični. Da ima analog bisfenola A, bisfenol AF, višji genotoksični potencial od bisfenola A, ter da pri okoljsko relevantnih koncentracijah posamezni bisfenoli ne povzročijo učinkov, medtem ko njihova zmes vpliva na spremembe izražanja metabolnih encimov. Njene raziskave so doprinesle nove toksikološke podatke in podatke o mehanizmih delovanja teh onesnažil, ki so pomembni pri ocenjevanju tveganja za zdravje ljudi in za okolje. Delo je objavila v 6 znanstvenih člankih z visokim faktorjem vpliva na področju. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti doktorice znanosti, vas prosim, da promovirate doktorantko Klaro Herzog. Spoštovana Klara Herzog, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za doktorico znanosti. D-
Doktorant Matej Petković, prosim mentorja, profesorja Saša Džerovskega, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki doktoranda. Matej Petković se je kot mladi raziskovalec usposabljal na odseku za tehnologije znanja Instituta Jožef Štefan. Njegova disertacija obravnava problem ocenjevanja pomembnosti značilk oziroma neodvisnih spremenljivk pri analizi kompleksnih podatkov. Problem je pereč, ker tipično število značilk in kompleksnost podatkov, ki jih je treba analizirati, strmo naraščata. Disertacija naslovi in učinkovito reši vrsto nalog rangiranja značilk po pomembnosti, in sicer tako za primer nenadzorovanega učenja oziroma razvrščanja v skupine, kot za naloge napovedovanja različnih vrst strukturiranih vrednosti, naprimer za večciljno regresijo. Predlaga tudi začetne rešitve za problem ocenjevanja pomembnosti značilk pri relacijskem učenju, ki do sedaj ni bil naslovljen. Razvite metode so temeljito ovrednotene skozi primerjave na velikem številu podatkovnih množic. Njihovo uporabnost je Matej pokazal tudi na praktičnem primeru uporabe z področja upravljanja z vesolskimi plovili, konkretno na problemu napovedovanja porabe električne energije satelita Mars Express. Disertacija je izjemno kakovostna in vsebuje dela, ki predstavljajo pomembne prispevke k znanosti. Je tudi izrednega praktičnega pomena. Kandidat je med študijem bil avtor več kot 20 objav z področja disertacije in sorodnih področij. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti doktorja znanosti, vas prosim, da promovirate doktoranda Mateja Petkovića. Spoštovani Matej Petković, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za doktora znanosti. Doktorant Vinko Grm, prosim mentorja, profesorja Gorana Dražiča, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki doktoranda. Dr. Vinko Grm je v svojem doktorskem delu razvil tekstilni kompozitni material, ki se ob priključitvi na električno napetost po celi površini enakomerno segreje in bo lahko nadomestil do sedaj uporabljene diskretne uporne elemente za segrevanje avtomobilskih sendežev. Zaradi bolj direktnega stika z voznikom, zaradi nižje temperature, manjše toplotne kapacitete in manjših izgub, je tovrstni način ogrevanja zelo primeren za uporabo v električnih avtomobilih. Delo je aplikativne narave in je zanimivo za slovensko industrijo. Prav tako je dr. Grm objavil članek v reviji s faktorjem vpliva in prijavil tudi patent. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti doktorja znanosti, vas prosim, da promovirate doktoranda Vinka Grma. Spoštovani Vinko Grm, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za doktorja znanosti. Doktorant Žiga Zupanek, prosim mentorja, docenta Gašparja Tavčarja, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki doktoranda. Dr. Žiga Zupanek se je v svojem raziskovalnem delu posvetil reaktivnosti vanadijevih, niobijevih in tantalijevih spojin z en heterocikličnimi karbeni in njihovimi fluoridnimi sulmi. Z niobijevim in tantalijevim pentafluoridom je uspešno sintetiziral koordinacijske spojine z en heterocikličnimi karbeni ter obrazložil konformacijsko razliko med analognimi fluoridi in kloridi. S sorodnimi reakcijami z vanadijem oksifluoridom je uspešno sintetiziral in strukturno okarakteriziral prvo spojino z diskretnim VOF4 anionom. Tekom dela je opazil potencijalno koordinacijo liganda na vanadijev anion in na koncu pokazal, da v tem primeru ne gre za koordinacijo, ampak za interakcije med pozitivnimi vodikovimi atomi na ligandih in negativnimi fluoridi na anionu. V zadnjem delu pa je preučeval reaktivnost oksonijevih soli kovinskih fluoridov in jih uporabil kot reagente v ciklotrimerizaciji različnih nitrilov.
Svoje delo je objavil v dveh znanstvenih člankih s faktorjem vpliva. Dva pa sta v pripravi. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti doktorja znanosti, vas prosim, da promovirate doktoranda Žigo Zupanka. Spoštovani Žiga Zupanek, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za doktorja znanosti. Doktorant Martin Gioreski, prosim mentorja, profesorja Matjaža Gamsa, da se znanje navzoče z raziskovalnimi dosežki doktoranda. Doktor Martin Gioreski se ukvarja z elektronskim in mobilnim zdravjem in ugotavljanjem obnašanja z zanosljivimi senzori kot zapisnicami ali telefoni. Ugotavljanje psihofizičnega stanja je zahtevno celo za ljudi, saj na primer iz zvoka le v 86% uganemo čustva govorca. Dr. Gioreski je razvil novo računalniško arhitekturo, ki omogoča kombiniranje globokih in klasičnih metod in preneseno učenje, to je uporaba znanja, zgrajenega na eni domeni, na novi domeni. Izvirni sistem je preizkusil na 7 domenah, ugotavljanje stresa s pomočjo konteksta, ugotavljanje pritiska iz EKG, ugotavljanje čustev, ugotavljanje kognitivnega stanja, zaznavanje kroničnega popuščanja srca, distrakcije pri vožnji ter način prevoza človeka s podatki mobilnega telefona. V 6 domenah od 7 je dosegal signifikantna izboljšanja. Delo je objavil v 10 člankih z visokim faktorjem vpliva, večina v prvi četrtini, en prispevek pa je s faktorjem 13 in A dvema črticama med najboljšimi v področju. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti doktorja znanosti, vas prosim, da promovirate doktoranta Martina Gioreskega. Spoštovani Martin Gioreski, veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za doktora znanosti. Doktorant Uroš Prah, prosim mentorico, docentko Hano Uršič Nemevšek, da se znanje navzoče z raziskovalnimi dosežki doktoranda. Pozdravljeni. Raziskovalno delo dr. Uroša Praha je bilo usmerjeno v pripravo novih enofaznih multikaloričnih materialov, ki združujejo elektrokalorične in magnetokalorične učinke ter predstavljajo obetavne kandidate za uporabo v hladilnih tehnologijah prihodnosti. Kombiniranje 2 kaloričnih pojavov v enem materialu lahko izboljša hladilno zmogljivost hladilne naprave oziroma razširi njeno temperaturno območje delovanja. Delo kandidata je zajemalo optimizacijo sinteznega postopka priprave keramike na osnovi svinčevega železovega niobata in bizmutovega ferita ter njihovo strukturno, mikrostrukturno ter funkcionalno karakterizacijo. Kandidat je pokazal, da natančna kontrola fazne sestave materiala, ustrezna optimizacija sinteznega postopka ter ciljna kemijska modifikacija z različnimi dopanti vodi do izboljšanja multikaloričnih lastnosti materiala. Z omenjenim pristopom je kandidat uspel pripraviti enofazni multikalorični material, ki izkazuje dosedaj najvišje elektrokalorične in magnetokalorične učinke. Dr. Uroš Prah je avtor in soavtor 9 znanstvenih člankov, od tega je 5 člankov povezanih z njegovim doktorskim delom. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti doktorja znanosti, vas prosim, da promovirate doktoranta Uroša Praha. Hvala. Spoštovani Uroš Prah, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za doktorja znanosti. Doktorant Matevž Vučnik, prosim mentorja, profesorja Mihaela Mohorčiča, da se znanje navzoče z raziskovalnimi dosežki doktoranda. Doktor Matevž Vučnik se je pri raziskovalnem delu osredotočil na problematiko razvoja in testiranja programske opreme in komunikacijskih protokolov za brezžično grajene sisteme. Predlagal je programski okvir, ki za ustrezno testno infrastrukturo omogoča vpeljavo pristopa stalne integracije izvorne kode tudi v proces razvoja brezžičnih grajenih sistemov. Izvedel njegovo referenčno implementacijo, ki združuje tehnologije spletnih storitev in računalniške virtualizacije
s tehnologijami interneta stvari. Za proučevanje časov testiranja v okviru stalne integracije je na podlagi rudarjenja in analize meta podatkov o objavljanju izvorne kode na javno dostopnih platformah predlagal model aktivnosti razvijalcev programske opreme za brezžične ograjene sisteme. Model je uporabil pri dimenzioniranju testnih zmogljivosti za podporo uvedbi stalne integracije za različno velike razvojne skupine in na podlagi rezultatov računalniških simulacij podal smernice za načrtovanje testne infrastrukture. Ker so izpolnili vsi pogoji za dodelitev časti doktorja znanosti, vas prosim, da promovirate doktoranda Matevža Vučnika. Spoštovani Matevž Vučnik, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za doktorja znanosti. Doktorand Jan Vid Tržan, prosim so mentorja, doktorja Petra Džinoviča, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki doktoranda. Doktor Jan Vid Tržan je raziskoval katalitsko reakcijo epoksidacije propena z molekularnim kisikom na bakrovih oksidnih katalizatorjih, modificiranih z alkalijskimi in pa zemljoalkalijskimi kovinami. Svoje raziskave je vključil katalitske teste, različne ex in in situ karakterizacijske tehnike, tudi sinkrotronske in teoretične DFT izračune. Ugotovil je, da se pod nanometrski bakrovi oksidni delci med reakcijo prisotni večinoma v 1 plus oksidacijskem stanju, kar pa ni pogoj za selektivno epoksidacijo. Deaktivacija katalizatorja je povezana z sintranjem bakrovih nanodelcev, kateri pa se lahko popolnoma izogne z modifikacijo z cezijem. Prav tako imajo ti dopanti pozitiven vpliv na selektivnost za propilen oksid, ki je želeni produkt reakcije. DFT analiza je pokazala, da natrij in pa cezij zmanjšata aktivacijsko barijero za tvorbo ključnega intermediata reakcije epoksidacije. Kalcij ima nasproten vpliv in sicer poveča aktivacijsko barijero za selektiven intermediat in hkrati zmanjša barijero za neselektivne stranske reakcije. Rezultati njegovega dela so objavljeni v 3 znanstvenih člankih in sicer s faktorji vpliva 14, 6 in 12. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti doktor znanosti, vas prosim, da promovirate doktoranta Jan Vida Tržana. Spoštovani Jan Vid Tržan, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za doktorja znanosti. Doktorantka Dona Štepec, prosim mentorico, profesorico Majo Ponikvar Svet, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki doktorantke. Doktor Dona Štepec se je v svojem doktorskem delu osredotočila na določanje flora v nekaterih vzorcih hrane in okoljskih vzorcih. S termokemijskimi izračuni je pojasnila reakcije nekaterih kovinskih fluoridov med razklopom z alkalno talino, pirohidrolizo oziroma v kisikovi bombici. V skladu z vodilom za podajanje merilne negotovosti je razvila postopek za oceno celotne merilne negotovosti za določitev flora s fluoridno-jonsko selektivno elektrodo po predhodnem popolnem razklopu z vzorca. Z uporabo predlaganih metod je bil potrjen nenaden izpus plinastih fluoridov iz industrijskega obrata v ozračje. V 8 od 18 vzorcev rastlinske superhrane, ki je na voljo v Sloveniji, pa je ugotovila povišene vsebnosti flora, ki bi jih bilo med drugim mogoče razlagati tudi z rastjo rastlin v onesnaženem okolju. Rezultate svojih raziskav je objavila v 4 znanstvenih člankih z visokim faktorjem vpliva. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti doktorice znanosti, vas prosim, da promovirate doktorantko Dono Štepec. Spoštovana Dona Štepec, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za doktorico znanosti. Doktorant Domen Trkov, prosim mentorja, profesorja Lovranca Lipeja,
da se znanje navzoče z raziskovalnimi dosežki doktoranda. Skladno z novimi recentnimi dognanji o izjemnem pomenu kitobentoške ribje faune na koralnih grebenih, ki so obelodanjeni, da majhne, vedno skrite ribe dejansko podpira celoten prehranjevalni splet grebena, je kandidat Domen Trkov poskušal razmere slovenskega dela Jadrana ugotoviti, kako je s to fauno v sredozemskih razmerah. Zaradi skritega načina življenja je v teh ribah nasploh zelo malo znanega posod po svetu. Kandidat je dizertacijo opravil podvodno vzorčenje kitobentoške ribje faune, posebej pa raziskoval biološke in ekološke značilnosti različnih vrst iz družine prisestnikov gobje socide. Po svetu se je prehranjevalni in razmnoževalni ekologiji treh vrst, izbiri habitata in globinske razširjenosti ter drugim aspektom. Pri tem je potrebno poudariti, da je osnova doktorske dizertacije začevanje za uporabo avtonomne podplaške opreme. S to metodo je kandidat uspel raziskovati branolalne vrste na mestu samem, kar mi je omogočilo, da je obelodano veliko novih spoznanj v zvezi z izbiro razmnoževalnega habitata vrst. Pripravljen novo, nedestriktivno metodo za preučevanje prehranjevalne ekologije, pri kateri ni potrebno žrtvovati osebkov. Tudi pri drugih metodah je kandidat poskušal uporabiti kar se da domiselne pristope in izvedbe vzorčenja, še posebej pa pri raziskovanju izbire habitata. Delo je objavil v treh znanstvenih člankih z visokim impact faktorjem na področju, v končni fazi pa tudi monografsko delo v hitologiji, ki čaka objavo. Ker so izpolnili vsi pogoji za dodelitev časti doktorja znanosti, vas prosim, da promovirate doktoranda Domna Trkova. Spoštovani Domen Trkov, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenuje za doktora znanosti. Doktorant Stevanče Nikoloski, prosim mentorja, profesorja Saša Džerovskega, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki doktoranda. Stevanče Nikoloski je bil štipendist Irske uprave za razvoj kmetijstva in prehrane. Usposabljal se je na mednarodni podiplomski šoli Jožefa Štefana. Njegova disertacija sodi na področje strojnega učenja ter na področje pedologije oziroma znanosti o tleh. Na področju strojnega učenja predlaga nove metode hierarhičnega strukturiranja ciljnih oziroma odvisnih spremenljivk, tako pri večoznačni klasifikaciji kot pri večciljni regresiji. S tem izboljša napovedno moč metod za večciljno napovedovanje. Na področju pedologije pa obravnava dva primera uporabe metod za večciljno napovedovanje, povezana z modeliranjem funkcij tal, in sicer primarne produktivnosti travnikov in kvalitete voda, ki odtekajo z kmetijskih zemljišč, oboje na Irskem. Pri slednjem primeru gre za inovativno uporabo novih metod za učenje iz delno označenih podatkov. Oba primera uporabe sta tudi praktično relevantna. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti doktorja znanosti, vas prosim, da promovirate doktoranda Stevanča Nikoloskega. Spoštovani Stevanče Nikoloski, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za doktora znanosti. Doktorantka Maja Makarovič, prosim mentorja, profesorja Tadeja Rojaca, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki doktorantke. Maja Makarovič je svojim raziskovalnim delom študirala ferroelektrično utrjevanje kemijo defektov keramike bismutovega ferita. Gre za piezoelektrično keramiko za visoko temperaturno aplikacijo s kompleksno kemijo defektov in s tipično visoko električno prevodnostjo. Po uspešni pripravi kvalitetnih keramičnih vzorcev je kandidatka vpliv točkastih defektov na električno prevodnost, polarizacijske zanke in piezoelektrične lastnosti študirala s kombinacijo dopiranja s kobaltom in žganja keramike v kontrolirani atmosferi. Ugotovila je, da kobalt deluje kot akceptor in s tem poveča koncentracijo kisikovih elektronskih vrzeli v materialu. S teoretičnimi izračuni in obsežnimi analizami tako na atomskem kot nanometrskem nivoju je potrdila mehanizem utrjevanja in s tem razložila, kako specifični točkasti defekti vplivajo na preklapljanje domen in piezoelektrični odziv. Rezultati predstavljajo pomemben korak pri razumevanju tega kompleksnega oksida in kontroli njegovih funkcijskih lastnosti. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti doktorice znanosti, vas prosim, da promovirate doktorantko Majo Makarovič.
Spoštovana Maja Makarovič, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenuje za doktorico znanosti. Sledi promocija novih strokovnih magistric in magistrov. Magistrant Miha Grah, prosim mentorico, profesorico Spomenko Kobe, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki magistranda. Miha Grah je v svojem raziskovalnem delu obravnaval oblačenje prahov v dim železobor, ki so izjemno občutljivi na kisik in vlago in so osnova za izdelavo plastomagnetov. Življenjsko dobo končnega izdelka določa kvaliteta izhodnega prahu. Miha Grah je proučeval različne možnosti in metode prekrivanja osnovnih delcev prahu za zelo tanko prevleko, ki bi prah zaščitila pred agresivnim korozijskim medijem in to ne bi spremenilo vrhunskih magnetnih lastnosti. Sistematičnim študijem različnih prekurzorjev, inventivno tehniko in optimizacijo postopka priprave je uspel zagotoviti odlično korozijsko obstojnost s 5 do 10 nanometrsko alkoksidno prevleko. Površinsko modificirani prahovi so v primerjavi z osnovnimi ohranili odlične magnetne lastnosti tudi po dolgotrajnem testu v agresivnem mediju. Korcitivna sila kot merilo magnetne kvalitete se je poslabšala le za 4%, medtem ko je neoblečen prah izgubil 70% magnetnih lastnosti. Postopek je uspešno prenesel proizvodno. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti magistra znanosti, vas prosim, da promovirate magistra Miho Graha. Spoštovani Miha Grah, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za magistra nanoznanosti in nanotehnologiji. Magistrant Martin Molan, prosim mentorja, docenta Martina Žnidršiča, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki magistranda. Magister Martin Molan je v okviru svojega raziskovalnega dela razvijal pristop za avtomatizirano generiranje uporabnih vpogledov v vedenjske vzorce delov populacije na podlagi podatkov. Razvijal je pristop, ki temelji na strojno naučenih odločitvenih drevesih. Njegova rešitev je bila razpoznana kot praktično uporabna in je bila vključena v industrijski izdelek. Pri svojem delu je opazil, da na uspešnost razpoznavanja vedenjskih vzorcev vpliva stabilnost odločitvenih dreves. S tem povezano delo, ki je bilo usmerjeno v razvoj in preizkus metod za izgradnjo bolj stabilnih odločitvenih dreves, predstavlja raziskovalno zelo zanimiv in relevanten prispevek. V ta namen je med drugim preizkusil metodo za izgradnjo soglasnih odločitvenih dreves. Predlagal, implementiral in preizkusil pa je tudi novo različico te metode, ki je računsko manj zahtevna od izvorne in je z tega vidika primernejša za uporabo v praksi. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti magistra informacijskih in komunikacijskih tehnologij, vas prosim, da promovirate magistranda Martina Molana. Spoštovani Martin Molan, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za magistra informacijskih in komunikacijskih tehnologij. Magistrantka Anja Mirjanič, prosim mentorico, docentko Hano Uršič-Nemevšek, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki magistrantke. Lepo pozdravljeni. Raziskovalno delo magistre Anje Mirjanič zajema raziskave lokalnih multiferuličnih lastnosti keramike na osnovi bizmutovega ferita, modificiranega z gadolinjem. Kandidatka je ugotovila, da matrica keramike izkazuje multiferoične lastnosti, medtem ko sekundarne faze, bogate na železu, izkazujejo le feromagnetne lastnosti in niso feroelektrične. Iz tega sledi, da omenjene sekundarne faze ne prispevajo k makroskopskemu feroelektričnemu odzivu, prispevajo pa k makroskopskemu feromagnetnemu odzivu vzorca.
V raziskovalnem delu je Anja Mirjanič raziskala tudi relaksor ferroelektrično domensko strukturo in lokalne električne prevodnost svinčevega magnezijevega niobata, svinčevega titanata pred in po obsevanju z nevtroni in žarki gama. V keramičnih vzorcih pred in po obsevanju ni opazila večjih razlik v domenski strukturi in lokalni električni prevodnosti. Anja Mirjanič je soavtorica znanstvenega članka, objavljenega v reviji s faktorjem vpliva več kot 5. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti magistrice nanoznanosti in nanotehnologije, vas prosim, da promovirate magistrantko Anjo Mirjanič. Najlepša hvala. Spoštovana Anja Mirjanič, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za magistrico nanoznanosti in nanotehnologiji. Magistrant Dominik Božič, prosim mentorja, docenta Marka Štroka, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki magistranda. Dominik Božič je v svojem raziskovalnem delu vpeljal metodo Stroncijeve izotopske stratigrafije in jo uporabil za določanje starosti fosilov iz trnovskega gozda. Metoda temelji na natančnem in točnem določanju izotopskega razmerja med stroncijem 87 in stroncijem 86. Med svojim delom je sistematično opisal postopke za pripravo vzorcev brahiopodov in belemnitov. Ugotavljal je njihovo primernost za datiranje z različnimi petrološkimi in geokemičnimi tehnikami, kot so optična in elektronska mikroskopija, katodoluminescenca ter masna spektrometrija na induktivno sklopljeno plazmo. Posebno pozornost je namenil optimizaciji meritev stroncijevih izotopskih razmerij s pomočjo multikolektorskega masnega spektrometra na induktivno sklopljeno plazmo, kjer je dobil primerljive rezultate masni spektrometriji s termično ionizacijo. Ocenjena starost brahiopodov iz trnovskega gozda znaša med 181 in 183 milijonov let ali med 184 in 185 milijonov let, belemnitov pa med 158 in 161 milijonov let ali 161 in 164 milijonov let. Delo je predstavil v 2 prispevkih na konferencah. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti magistra, vas prosim, da promovirate magistra Dominika Božiča. Spoštovani Dominik Božič, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za magistra ekotehnologij. Magistrantka Tanja Batkovič, prosim mentorico, docentko Andrejo Abino, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki magistrantke. Lepo pozdravljeni. Raziskovalno delo magistre Tanje Batkovič sega na področje krožnega gospodarstva in razvoja sistematizacije kompetenc zaposlenih v tovarnah prihodnosti. V svojem raziskovalnem delu je doprinesla k nadgradnji ekspertnega sistema pri izbiri optimalnih usposabljanj zaposlenih. Kandidatka pri svojih raziskavah uporabila razvito metodologijo za merjenje rezultatov usposabljanj s kazalci uspešnosti in preizkusila na izbrani tovarni prihodnosti. Hkrati je na hipotetičnem primeru preverila učinke nadgradnje ekspertnega sistema in predlagala pristope uporabe razvite sistematizacije v drugih organizacijah, kot so na primer izobraževalne institucije. Raziskovalno delo dopolnjuje dosedanje aktivnosti na stičišču krožnega gospodarstva in razvoja kompetenc ter pomembno prispeva k dodani vrednosti posamezne organizacije in trajnostnemu razvoju gospodarstva v Sloveniji in širše. Ugotovitva raziskav je povzela v 4 objavah na mednarodno priznanih znanstvenih konferencah. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti magistrice ekotehnologij, vas prosim, da promovirate magistrantko Tanjo Batkovič. Spoštovana Tanja Batkovič, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za magistrico ekotehnologij.
Magistrantka Maša Zupančič, prosim mentorico, docentko Tino Elaršek, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki magistrantke. Lep pozdrav. Prekomerna razrast cianobakterij in z njo povezano sproščanje cianotoksinov v okolje sta vse pogostejša pojava, ki ogrožata zdravje ljudi in živali ter povzročata ekonomsko škodo. Zato je za boljše upravljanje z vodnimi telesi ključnega pomena zgodnje odkrivanje teh strupenih cianobakterij. Klasične metode spremljanja imajo namreč številne omejitve, zato je potrebna nadgradnja z molekularnimi metodami. V okviru magistrske naloge je Maša Zupančič ugotovila, da ima metoda QPCR do 1000-krat višjo občutljivost kot mikroskopski pregled. Rezultati se večinoma ujemajo z že znanimi podatki rednega monitoringa, v nekaterih jezerih pa smo z metodo QPCR opazili potencial za proizvodnjo cianotoksinov, ki do zdaj še ni bil znan. S tem pristopom lahko tveganje zaznamo zgodaj, hitro in z nizkimi stroški, ter tako omogočimo pravočasno ukrepanje. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti magistrantke, vas prosim, da promovirate Mašo Zupančič. Spoštovana Maša Zupančič, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za magistrico ekotehnologij. Magistrant Gorjan Popovski, prosim mentorico, profesorico Barbaro Korovšič-Celjak, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki magistranda. Magistrsko delo Gorjana Popovskega temelji na treh objavah v mednarodnih revijah s faktorjem vpliva. Delo obravnava odprta raziskovalna vprašanja s področji luščenja informacij in naravne obdelave besedil. Gorjan je razvil novo metodo, imenovano FUDI, za prepoznavanje imenskih entitet, ki temelji na pravilih. Pripravil je prvi korpus recepti, označenimi z entitetami, ki opisujejo živila. Poleg tega je razvil Food Ontomap, to je semantični vir, ki omogoča povezovanje konceptov živil med različnimi ontologijami. Nenazadnje je sodeloval pri razvoju spletnega orodja FoodWiz za vizualizacijo povezanih semantičnih informacij o živilih. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti magistra informacijskih in komunikacijskih tehnologij, vas vljudno prosim, da promovirate magistranta Gorjana Popovskega. Hvala lepa. Spoštovani Gorjan Popovski, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za magistra informacijskih in komunikacijskih tehnologij. Magistrantka Andrejana Andova, prosim mentorja, doktorja Mitja Luštreka, da se znani navzoče z raziskovalnimi dosežki magistrantke. Računalniki so zmožni vedno bolj naravne interakcije z uporabniki, k čemur sodi tudi primerno odzivanje na njihova čustva. Magistrantka Andrejana Andova se je tako ukvarjala s prepoznavanjem čustev iz človeškega govora s pomočjo strojnega učenja. Za ta problem zaenkrat ni dobrih rešitev zaradi pomankanja velikih govornih zbirk z označenimi čustvi. Andrejana je zato razvila in preizkusila več metod prenesenega učenja, ki lahko znanje prenašajo med podatkovnimi zbirkami in tako omogočijo hkratno uporabo več zbirk. Najboljše rezultate je dosegla z uporabo velike govorno-besedilne zbirke, v kateri je čustva avtomatsko označila s obstoječim modelom za prepoznavanje čustev iz besedila. Takega pristopa v sorodnem delu do zdaj nismo zasledili. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti magistrice informacijskih in komunikacijskih tehnologij, vas prosim, da promovirate magistrantko Andrejano Andovo. Spoštovana Andrejana Andova, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za magistrico informacijskih in komunikacijskih tehnologij. Magistrant Adem Kikaj,
prosim mentorja, profesorja Marka Bohanca, da se znani navzoča z raziskovalnimi dosežki magistranda. Magister Adem Kikaj je v okviru svojega magisterskega dela razvil spletno programsko opremo imenovano Dex2Web. Gre za prvo spletno implementacijo kvalitativne večkriterijske metode za podporo pri odločanju DEX, ki smo jo razvili na Inštitutu Jožef Štefan. Programska oprema pomaga odločevalcem pri razvoju odločitvenih modelov in pri izvedbi postopkov vrednotenja, analize in izbire odločitvenih alternativ. Delo Adema Kika je pomembno, ker je Dex2Web prvi predstavnik nove generacije podpornih sistemov za DEX, s katerimi razširjamo zmogljivosti metode in postopno nadomeščamo dosedanjo programsko opremo DEXI. Dex2Web že podpira glavne zmožnosti programa DEXI in dodatno uvaja elemente podpore skupinskega odločanja. Delo je objavljeno v dveh prispevkih na relevantnih mednarodnih konferencah z področja. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti magistra informacijskih in komunikacijskih tehnologij, vas prosim, da promovirate magistranda Adema Kikaja. Spoštovani Adem Kikaj, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za magistra informacijskih in komunikacijskih tehnologij. Sledi razglasitev nove redne profesorice in novih rednih profesorjev. Prosim predsednico komisije strokovnih poročevalcev, profesorico Ingrid Milošev, da se znani navzoče z raziskovalnimi in pedagoškimi dosežki profesorice Saše Novak-Krmpotič. Saša Novak-Krmpotič je leta 1981 diplomirala in leta 1987 magistrirala na Fakulteti za naravoslovje in tehnologijo Univerze v Ljubljani. Doktorat kemijskih znanosti je pridobila leta 1996 na Fakulteti za kemijo in kemijsko tehnologijo Univerze v Ljubljani. Njeno raziskovalno delo je od samega začetka usmerjeno v področje materialov za uporabo pri ekstremnih pogojih, ki jih lahko razdelimo na dva poglavitna področja, in sicer razvoj materialov za fuzijske reaktorje in razvoj materialov za uporabo v biomedicini. Na Inštitutu Jožef Štefan deluje na odseku za nanostrukturne materiale, obenem veliko sodeluje z drugimi raziskovalnimi inštitucijami v Sloveniji kot tudi v tujini. V letu 2006 se je strokovno izpopolnjevala na Imperial College v Londonu, leta 2012 pa na Politehniki v Torinu, Italiji. Od leta 2006 sodeluje na Mednarodni podiplomski šoli Jožefa Štefana in predava študentov vsebine z področja koloidne in površinske kemije, kot tudi o komuniciranju znanosti. Kot mentorica ali somentorica je sodelovala pri 8 disertacijah. Njena bibliografija zajema več kot 180 znanstvenih člankov, ki so bili mednarodno odmevni. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti redne profesorice, vas prosim, da razglasite izvolitev dr. Saše Novak-Krmpotič v naziv redna profesorica. Spoštovana dr. Saša Novak-Krmpotič, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za redno profesorico. Prosim predsednika komisije strokovnih poročevalcev, profesorja Zdravka Kutnjaka, da se znani navzoče z raziskovalnimi in pedagoškimi dosežki profesorja Vida Bobnarja. Spoštovana dekanja in spoštovani akademski zbor. Dr. Bobnar je leta 1995 uspešno zaključil dodiplomski ter leta 2000 doktorski študij fizike na Fakulteti za matematiko in fiziko Univerze v Ljubljani. V okviru doktorskega izobraževanja je proučeval fazne prehode v relaksorski ferroelektriki z dielektrično spektroskopijo. Zaposlil se je na Inštitutu Jožefa Štefana v Ljubljani, kjer raziskovalno deluje v okviru odseka za fiziko trdne snovi. Na mednarodni podiplomski šoli dela od leta 2005 kot docent, od 2015 do 2020 kot izredni profesor in od tega leta kot redni profesor za področje fizike materialov. Kot mentor ali somentor je sodeloval pri enem dodiplomskem delu in 4 doktoratih.
Raziskovalno delo je usmerjeno v proučevanje novih materialov zanimivih za komercialne aplikacije, fizikodelno urejenih in neurejenih sistemov ter dielektrično spektroskopijo trdnih in tekočih kristalov, keramik in polimerov. Njegova bibliografija zajema 338 del, od tega 104 znanstvene članke ali monografije. Njegov Hirschev indeks je 26. Ima tudi mednarodno patentno prijavo in je prejemnik nagrade Zlati znak Jožefa Stefana. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti rednega profesorja, vas prosim, da razglasite izvolitev doktorja Vida Bobnarja v naziv redni profesor. Spoštovani doktor Vid Bobnar, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za rednega profesorja. Prosim predsednika komisije strokovnih poročevalcev, profesorja Dragana Mihajloviča, da se znani navzoče z raziskovalnimi in pedagoškimi dosežki profesorja Antona Kokalja. Dr. Anton Kokalj je izjemno aktiven raziskovalec na področju teoretičnega opisa fizikalno-kemijskih procesov na površinah. Med prvimi v svetu se je pričel podrobno ukvarjati z iskavami osnovnih principov in metodologije za opis klopitev med organskimi inhibitorji korozije in kovinskimi površinami. Njegovo delo ga uvršča med vodilne raziskovalce na področju v domačem in mednarodnem znanstvenem okolju, še posebej na projektu Quantum Espresso, ki je postal standardno orodje za izračun elektronskih lastnosti materialov. V zadnjem sedemletnem obdobju je objavil več kot 35 znanstvenih člankov v vrhunskih revijah, skupaj 90, ki so citirani več kot 15.000-krat. Njegov Hirschev indeks je 27. Za svoje delo je dobil leta 2012 Preglevo nagrado, leta 2017 pa Zoisovo priznanje. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti rednega profesorja, vas prosim, da razglasite izvolitev dr. Antona Kokalja v naziv redni profesor. Spoštovani dr. Anton Kokalj, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za rednega profesorja. Prosim predsednica komisije strokovnih poročevalcev, profesorica Majo Remškar, da se znani navzoče z raziskovalnimi in pedagoškimi dosežki profesorja Aleksandra Rečnika. Doktor Aleksander Rečnik je diplomiral, magistriral in doktoriral na Fakulteti za kemijo in kemijsko tehnologijo Univerze v Ljubljani. Od leta 1991 je zaposlen na Inštitut Jožef Stefan, kjer je bil pred 5 leti izvoljen za znanstvenega svetnika. Spada med vodilne kristalografe in poznavalce slovenskih nahajališč mineralov. Z metodami visoko ločljivostne elektronske mikroskopije študira kemijsko povzročeno dvojčenje v kristalih ter planarne defekte, ki vplivajo na fizikalne lastnosti materialov. V raziskovalnem delu se posveča tudi razvoju novih elektronsko-mikroskopskih tehnik za študij polarnosti v necentrosimetričnih kristalih. Iz svojih raziskav je objavil že 130 člankov, ki so visoko citirani, predaval na prestižnih univerzah po svetu ter na znanstvenih in strokovnih srečanjih. Napisal 20 poglavij v monografijah in je edini avtor večkrat prevedenih monografij o mineralih živosrebrovega rudišča Idrija in svinčino-cinkovega rudišča Mežica. Svoje znanje z vso zavzetostjo prenaša na študente v vlogi mentorja, saj je bil mentor in so mentor pri več zaključenih doktoratih. Ker so izpolnjeni vsi pogoji za dodelitev časti rednega profesorja, vas prosim, da razglasite izvolitev dr. Aleksandra Rečnika v naziv redni profesor. Spoštovani dr. Aleksander Rečnik, v veliko veselje in čast mi je, da vas imenujem za rednega profesorja. Spoštovani novi redni profesori, doktori in magistri, izročili smo vam listine s pečatom Mednarodne podiplomske šole Jožefa Stefana, ki vas bodo skupaj s pridobljenim znanjem in najboljšimi željami vseh sodelavcev šole
spremljale na vaši nadaljnji raziskovalni poti. Današnja slovesnost bo zaključila dekanja profesorica Milena Horvat. Dear celebrants of today's award ceremony, dear newly inaugurated professors, dear mentors, parents, relatives, guests and friends of the Jozef Stefan International Postgraduate School. The graduation award ceremony is an event that remains in lasting memory of those honored because it celebrates their success, which is the result of their creativity, hard work, dedication, high goals and ambition. This is also the moment when doors open for new opportunities for doctoral students and masters. And believe me, there are many of them. Because those who want to be creative, who are committed to research work, will also achieve their goals, whether at home or abroad. I would like to express my sincere congratulations to everyone. This time, the original in-person attendance ceremony for awardees and guests is replaced with a virtual graduation ceremony. But the occasion is just as wonderful. I hope that you agree with me. We met the awardees in their work and living environment, which is unique. With today's award ceremony, International Postgraduate School records 414 doctorate awards and 40 scientific master's degrees and 67 Bologna masters. This is a great achievement, as International Postgraduate School has been operating for less than 16 years. Most students, if not all, are employed immediately after they graduate. Of course, the priority is not to achieve quantity, but quality. The challenge of creating an environment where students can pursue excellent international comparative science while developing their creative and business skills is one of the major goals of the International Postgraduate School. In cooperation with partner research institutions and industry, we will continue to support all the activities that create the conditions that enable the integration of International Postgraduate School programs with other Slovenian and foreign universities in order to provide students with the best knowledge and skills they will need in the future. We are very proud of the students of the International Postgraduate School. During the pandemic, they did not give up and organized their traditional annual conference. Modern communication tools today allow virtual conferences to take place and enable effective dissemination and communication of research results. This challenging task was undertaken by the organizing committee and the Students' Council of the International Postgraduate School. Congratulations again to all. Finally, let me add a few optimistic words to our awardees. The best in your life is still to come. Accept new challenges. Do not be afraid. All doors are open. And finally, let me address newly inaugurated professors. There is no doubt that through your hard work and achievements, you directly influence the rank and recognition of our school at the national and international level. Thank you for being with us on this fruitful journey, and let me express my sincere gratitude and congratulations. Once again, I would like to thank all those present, as well as those who could not be with us, for their efforts and contribution to the quality of the International Postgraduate School. Without you, our school would not be what it is. I would like to wish you and your families and friends a Merry Christmas and a Happy New Year. Stay safe and healthy. Gaudeamus igitur, juvenes dum sumus,
gaudeamus igitur, juvenes dum sumus, post jucundam juventutem, post molistam senectutem, nos habibit humus, nos habibit humus. Vivat academia, vivant professores, vivat academia, vivant professores, vivat membrum quodibit, vivat membra quelibit, semper sindi in flore, semper sindi.